Dobrodošli v Jami žaru. Tokrat bomo pripravljali pico. Uporabili bomo kamen za peko pice, žar pa imamo ogret na približno 300 stopinj Celzija. Površino, na kateri bomo pripravljali pico, namokamo. Testo pa lahko pripravimo sami ali pa kupimo že pripravljenega. Na pico damo pelate, šunko, mozzarelo in pa narezane šampinjone. Za konec pa dodamo še malo sveže bazilike. Pico pečemo na visoki temperaturi približno 3-4 minute. Fantastično. Po dobrih 4 minutah je pica pečena. Preostane nam le še, da pico razrežemo in postrežemo. Naj vam tekne.